Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Jutri je največji štajerski praznik, štajersko novo leto, kot tudi imenujemo Martinovanje. Vemo, brez velikih slavij o tem se je dalo prebrati in videti ogromno stvari že, ampak mene pa zanima, kaj pa tako imenovani mali človek. Mali človek tudi praznuje Martinovo, tudi njemu to veliko pomeni in zato mi ni bilo treba iti daleč, pravzaprav le do enega od mojih sosedov, ki ima brajde in sem zdaj tukaj pravzaprav pred njegovo grajo. Servus, sosed, zdravo, halo. O, vedlim, p***, mater, pa kaj se te nekam skup potegnil, kajš končno za rundo dal, poj notno. Servus, čuješ, veš, kaj sem prišel vprašati za Martinovo, ne? A, pa bej, pa gledaj, to vse skup mi je propadlo, razumeš? 300 litrov sem naprešal, Jurke, 300 litrov. Zdaj pa sem v pat mat poziciji, tako rečemo. Aha, kaj ste misli, Jurko krstiti oziroma pit? Kaj si zmešan, kam te Jurko pil za Martinovo? Beli špricer, ne, nisem frizer. Ja, problem imam, ker sem prvo hotel vuni narediti, ne? Vuni ne boš delal! Pa dobro, aboh, čaki malo, če se menim samo z njim, no. Ode, iči zdravo! Ja, zdravo, zdravo. Vuni smislo narediti za celo ulico. To sem imel spisek, osne se te začela tu lojak. Ha, kako bo že, te sem skrčil spisek. Te je šla sko spisek na 50. Je rekla, ki pa te je šlahta, eh? Sme pa kaka šlahta, če imaš šlahto, zapoj v p***o. Ja, tvoja je bila cela, moja pa nič. Pa dobro. Te sem bolj na 38 prišel, kaj za 38 ljudi vuni dela. Mislim, sramota, veš, kaj ti hočem reči. Te je bolj tak začela mi spet govorit. Kaj si nja začela govorit, pa kaj si blesa, ti sem gledaš dnevnik, vidiš kakaj situacija. Dobro, te za nevo gremo v klet. Ko začneš vun ramat, prvo radi 6 turke, veš, kaj je to vse noc, pol pa toto mizo, pa stole, pa zdaj vsak drugi stol, kaj ti to na 18 priješ. Mislim, vse klet bi bila tako, kako je treba. Če ne bi bilo treba posebej pralnica, sušilnica, če ne bi bilo treba posebej mokra shramba, ker ona jabke ful je zdaj cele, kaj bi kupujemo, pa tako zagnije, pa vržem tja na kompost. Pa če ne bi bilo 12 kvadratov telovadnice, v kateri še seveda ni bila. Ne, in klet si omejen za 18 ljudi. Med katerimi še vedno ni moje žlahte. A daj pusti žlahto, no, daj gre oni nekam drugam. V glavnem, kaj ne zdaj srečem onemu mojemu vinaru? 3 kartone vina mi pripeli, 5, kaj bo te mislil, da sem na smrt bolon? Plan C je bil garaža. Garaža pa veš, kak je zdaj. To zdaj nismo včasih izolacija, tak je zdaj energetsko varčno, ono, to je pač garaža. Zdaj fasade demita tam gor ni in je pač malo bolj hladno, plus tega vse se vun čuje. To zdaj ne, zdaj dihta, tak da bi, pač da je auto na suhem. Kaj ne zdaj, si užel rečen, ko prije s frajtonercom, čuj samo... Naj se meh čuje, ti už pa deklamiro. Pa Jože, ni sosed. Ne vabi Jože, a veš kako je vedno. Če je lahko tvoja Olga na Abrahamu mojem bila? Veš kako so bili na Abrahamu pijani. Tebe ni bilo, ti si bil nekaj dopustil. Ja, ne, nime bilo. Orali so to vunji, tako so bili pijani. Ne možeš vedeti, da je tak bil problem WC, pa sem Dixija naročil, ne? Te tota njena Olga šla noter, pa je ni bilo 52 minut vun. Mislim, zaklenjena, vsi so pravili, čuju nekaj. Te smo mogli toto plastiko gor dvignit, ker je Olga noc zacumala. Veš kaki prizor je to? Pa froci, pa vse skupa, to pese, biko brno, pa idi p***. Gledaj, ne, no, mi sploh tvoje žlahte omenje. Sploh mi ne omenje žlahte. Pa Olga ni moja žlahta. Pa je neka brza sestrična, kaj? Če od Jožeja, žena to. Kjerega Jožeja? Fraj tonerco, Jožeja. Olga, nego žena, od kdaj? Od vedno, pa kada s tabo je? Tudi Joža res butl. Tak da, gledaj, vedlin. Tak ni nič, danes je, kaj, danes dan pred Martinovim, ne? Tako je. Spiga dol, spiga dol, spiga dol, gremo, ne? Zdaj je. Kaj pa jaz? Olgo pokliči. To nas zdaj, zdaj pa zabite resnica, ni blednica, pa vendar marsikomu smrdi.